Zdravnikih, šolnikih in sodnikih višje plače pričakujejo tudi vojaki in uslužbenci ministrstva za obrambo. V sindikatu Morsa so vladi dali čas do 20. januarja, da se z njimi sestanem, v nasprotnem primeru bodo nadaljevali s stopnjevanjem svojih sindikalnih aktivnosti. Podarjajo še, da so z dvigom plač pomočnicam vzgojiteljic podrli plačna sorazmerja, ki so sicer narekovala, da so vojaki uvrščeni više kot ostali poklici v javnem sektorju v 5. tarifni skupini. Kar je pomenilo v praksi, da smo imeli dva plačna razreda, višjo uvrščenost od medicinske sestre v ambulanti in pa pomočnice vzgojiteljic. Za slednjim in zadnjim dogovorom vlade Republike Slovenije so to razmerje podrli. V Sloveniji še vedno obstaja enotni plačni sistem in ker obstaja enotni plačni sistem, obstajajo tudi zakonitosti, ki jih je potrebno spoštovati. Mi zahtevamo, da se ta sorazmerja ponovno vzpostavijo.